Slovenska mezzosopranistka, pop pevka in harfistka, ki je letos predstavljala Slovenijo na Eurosongu, je z mano Raven Veronika. Kujki, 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 kujki. Z Davidom. Marom. Tvoje pravo ime je Sara Briški Cirman. Ja. A te lahko kličem Ciri? Ciri? Ja. To pa še noben, ne? Ja. Ciri? Lahko. Ne, to pa ne. Ne. Samo brr, to me lahko pokoji. Ciri, rr. Tako. Odkud ime Raven? Odraščala sem s ptiči, Raven je krokar. Moja mami. Ko ti pride na Quickie, sine? Premes, tak je bila na Eurosongu letos. A ona mala, Raven. Zaradi tega razloga sem si tudi idala noter, ker pač sem rajš Raven kot Raven. Ne? Ker pol si ravna. Ja, mislim. A ga kaj piješ? Tudi. Naša mama brekva, valjda, da ga pije. Poglej vse tele tatuje, kako je cela pomazana. Na zdravje! Tega pa še nisem počela na kameri. Nikoli nisem poslala poredne fotografije. Po moje sem. Kdo pa to ni naredil, no? Skri naredil res dolgočasen. Jaz nisem drugač tega naredil in nikoli ne bi, ker, you know, digital footprint. Ok, nikoli nisem, ne vem, danes imam take. Nikoli nisem dva dni nosila isto spodnje perilo. What? Nosila, a nosila? Po moje sem, kdaj, če sem ki bila, pa res ni šlo drugač. Danes si pristala ravno zjutraj iz Beograda, me prav zanima. Ne, danes pa sem, si, no. Aha, imaš sveže spodnje perilo. Seveda, danes. Zelo neprimerno, da jaz to sprašujem, v bistvu. Sam veš, to je taka oddaja. Nikoli nisem probala prepovedanih substanc. Pa sem, no, bada da sem. Kaj pa? Ja, to pa ni vprašanje. Ja, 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 če ga imam, jaz sem tlele napisal, kaj pa? Torej, travo si zihar. Mislim. Seveda. Ostalo pa ne bomo omenjali, ker ti si seveda vzor vladi. Mezzosopranistka, tako. Mezzosopranistka. A to te je zdaj spravljeno spadka, šta? Z vseh stvari, kot sem jih povedala. Nikoli nisem obžalovala nobene izmed svojih em. Kolikrat si bila na emi? Trikrat. O, točno, enkrat je bila pa kuhna. Enkrat je bila pa kuhna. Ne, obžalovala, prav obžalovala nisem nikoli. Kaj praviš na komentarje o starih ljudi, ki so letos rekli, da si ti kao naj ne bi zaslužila it, če ni bilo eme? Poglejte si nastop. In zato je šla. In prišla v finale. Tako. Nikoli nisem bila z osebo, ki ni moški. Tako bila. A sta Gigi Midži. Aha. Ej, kašna so to. A to te noben ni vprašal nikoli? Ne. Ko? Ne. Ok, kdaj na zadnje? Oh, joj, no pa dobro, to, ko sem eksperimentirala, jaz sem zaročena. A ti si zaročena? Ja, ti me pa taka lepackarija sprašuješ. Kje je prste? Jaz tega nimam, zaradi tega sem ti s fotoshootinga. Boh ne dej, da bi zaročena punca se slikala za Vogue Adria. Ne, pa to ne zgleda na styling. Ok. Nikoli nisem Gigi Midži z več kot eno osebo hkrati. Zakaj imam čutek, da da? Če si rekel, da rada eksperimentiraš? Ja, ma sem to, pa nisem. Ne. Mislim... Pa do kje zdaj govorimo, koliko je to? Ne rabi biti združitev. Ja, ne rabi biti združitev. Združitev, tako ne rabi biti. Tako se temu reče, ne? Okej. Torej, vse pred združitvijo. Tako. Pa sva. Ja, recimo, no, mislim... Hvala lepa. A si je bilo všeč? A bi še kako vprašali? Ne, mislim, ne, ker ne vem, kaj moš vprašati. Mislim, čeprav ne vem, kaj bi me sploh še lahko vprašali. Imaš kak skriti talent? Če bi imela ta talent, bi ga pač že vnošla in bi že kaj od tega imela. Aha, sorry, torej hočeš reči, da so vprašanje res bedna tle. Ne, ampak ta skriva talent. Zakaj si pa prišla? Pa super mi je tukaj s tabo. Zate imam nagrado. Ko jaz tebe pogledam, imaš res, res lep pogled. In dobiš Quickie za najbolj fierce pogled. Oh, wow! A si gledala Tyra Banks, ko si bila otrok? Seveda, da sem. A si ne? A si nismo vsi? Find the light. Find light. Smiles with your eyes. They smiles. Smiles with your eyes. Wow. Jaz imam v bistvu... Jaz skos smizam. Ja. Nimam, niti ne rabim narediti, ker imam... Wow. Wow. Wow, še. Hočemo še. Ja. Wow. Frečka Armando, presenečenja. Dekaj še je bila Amaro prej, sam zdaj imam. A! Takoj rim tim tagi dim v operni areji. Oho! There's no going back. My presence faded.
Wow. Piro dvoglasje. Wow. Bravo. Jaz se kar naježu. Ja. Hvala za take beke. Hvala te. Kviki, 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 kviki. Z Davidom. Maro.